Danes 28-urne maratonu zbiramo denar za družine v stiski in pri tem nam pomaga veliko ljudi, tudi nekdo, s katerim sva par tednov nazaj, dajmo temu reči, urezala eno po slovensko. Ja, od rođendana, pa do rođendana, čekam samo poziv tvoj. Zdaj pa jaz. Ajde. Jaz od rojska dneva, pa do rojska dneva, čakam sam na ta tvoj klic. Ja, bolj škopara pa je bilo, ne de. Saša Lošić je z nami, dobar dan, živjo. Dobar dan, sve najboljše. Lep pozdrav. Hvala. Hvala. Imam tremu zato ker res ovo izgleda, kako bi rekao, svetsko. Svetsko izgleda, ja, tak lep studio je. Imamo že kar nekaj gledalcev zuni, ful dobar. Ne povem, da je Saša Lošić pršo sam zaradi tega iz Sarajeva. Da. Ampak zato ker vem, da je to specijalna akcija, ja, vaša, ja sam tebi pripeljao presenečenje. Ja? To je moj prijatelj, ali ovo je resno presenečenje, ti nisi zdaj kao lažno presenečen, nego ne. Da imate televiziju, vi biste vidjeli. To je moj prijatelj, jedan od najbolj zaposlenih, kako bi rekao, daj sam reci, harmon... Ja, najbolj... katerega še vedno... Zanima, ne? Harmonikar. Kaj se harmonikar? Da sada vidi? Odkot pa je? Richard Zadravec. Dragi naš. Na pivovarni, ne da na stranu. Okej, okay, a bom okej. Mi zdaj se nismo pripravljali, zdaj da nekako improviziramo. Ja? Kaj pa lahko izimproviziramo? Pa da recimo od rođendana do rođendana, ali pa kašen komad. Okej. Okay. Odigramo s okay harmonikom. Harmonika in kitara, pa dajmo ja probat. Od rođendana do rođendana. Misliš? S harmoniko. Dobro, ajde. A samo refren, ali da ti poješ v slovenščini. Ne, jaz ne. Ne, okay, ne. Dobro. Ne. Biće dovoljan mi znak da još nije gotovo. Dovoljan mi znak da sam nekad bio. Richarde, samo nje. Samo njej.